V prejšnjem videu smo si samo grafično ogledali, kaj je hiperbola in upam, da ste dobili ta prvi občutek, kako bodo zdaj izgledale, kako bodo izgledali grafi hiperbole. Ampak dajmo zdaj se še malo bolj poglobiti v to. Mi smo, ko smo obravnavali elipso, rekli, da začnemo z dvema goriščema in potem okrog teh dveh gorišč gre ponavadi ena taka stožnica, ki jo imenujemo elipsa in tista definicija pravi, če si mi zberemo tukaj recimo eno točko na tej naši elipsi, bo razdalja od teh dveh gorišč do te točke vedno konstantna oziroma bo vsota teh dveh razdalja, če se štejemo, bo vedno konstantna. Zdaj, tale naš A nam pove, koliko smo oddaljeni od središča do našega temena. Tukaj vidimo, da je 6 in če se to spreminja, če se povečuje, se jasno oddaljuje ta teli dve temeni od središča. Enako je z B koeficijentom, se pravi, če mi tole, to je pa mala polos, če mi to spreminjamo, se teli dve vrednosti. Ta dva temena se enako potem v razmerju oddaljuje ta od središča. No in elipso opiše ta enačba. Hiperbola je pa zelo, zelo, zelo podobna, samo da imamo mi zdaj gorišči hiperbole, takole zunaj, če zdaj tole malo odmaknem, da ne bo prevelike zmede, so pa gorišča teli dve točki, to sta gorišči hiperbole, in če jaz narišem hiperbolo, dobim nekaj tazga. In če boste pozorni in pogledali enačbo elipse in enačbo hiperbole, boste videli, da se razlikujeta samo v eni stvari in sicer v temle predznaku. Tukaj je plus, tukaj je pa minus. In to je v bistvu vse, kar si morate zapomniti pri tej enačbi, ko je hiperbola v središčni legi. Se pravi, če zdaj elipso odstranem, dobim nekaj tazga. In kaj je zdaj tist črt pravokotnik? To so naše polosi. Se pravi, razdalja od središča do tele črte je A, 7,8. Se pravi, če jaz to spreminjam, se povečuje tudi ta pravokotnik, znotraj katerega je elipsa, se pa z zunanje strani tega pravokotnika dotika tudi hiperbola. No, če imamo pa takole formulo, kjer sta pa obrnjena, kjer sta zamenjena te dva ulomka, dobimo pa nekaj tazga. Če jaz tole tudi zvijolično označem in bomo rekli, da je tole neka pokončna hiperbola, tole je pa neka vodoravna hiperbola. Se pravi, vidimo, kako sta si res zdaj elipsa in hiperbola, kako sta si podobni oziroma kako sta dejansko povezani. No in kaj morate vi zdaj tukaj vedeti? Vedeti morate naslednjo stvar, da bomo hiperbolo opisali s tole enačbo. X kvadrat ulomljeno a kvadrat, pozor, minus. Elipsa ima tukaj plus, minus y kvadrat ulomljeno b kvadrat je ena. To je enačba hiperbole. Zdaj pa kje so, kaj to zdaj pomeni? Kje je zdaj ta naš a? A je tale razdalja, se pravi od središča do tega le temena. Tole sta dve temeni hiperbole, se pravi tole je a. In seveda tudi na tej strani imamo A. In A imenujemo glavna oziroma realna polos. B na drugi strani je pa tukaj. Je pa, ne stale, takole prav narisil. To je pa zdaj B. In vidimo, tukaj smo imeli prej elipso, zdaj pa je to neka imaginarna polos. Ampak vsem to nastopa v tej naši enačbi. Se pravi, to je pa razdalja B, zato sem začel z razlago najprej, da sem spet povedal elipso, ker če si mi tukaj not predstavljamo elipso, vemo, da je ta razdalja B, tista mala polos, tukaj jo imenujemo imaginarna polos. Pa da označim še teli temeni, se pravi, tole je teme A, tole je pa teme B. No, potem imamo pa gorišči, se pravi, tole bo F1, tole bo pa F2. In spet F1 in F2
zračunamo z našo linearno ekscentričnostjo, se pravi z našim E. Ne. Ta E je pa razdalja od gorišča do središča. Ne. In tudi tukaj imamo to razdaljo, se pravi tole je pa naš E. No, tukaj ga zračunamo pa takole. E kvadrat je A kvadrat plus B kvadrat. Ne. Če se spomnimo, pri elipsi smo imeli tukaj minus. Se pravi, F1 bo minus E nič, F2 bo pa E nič. Ne. To so koordinate teh dveh gorišč. No, zdaj pa tukaj lahko vidimo, da imamo še dve črtkani črti. A ne. To sta pa asimptoti hiperbole. In opišemo ju z dvema linearnima funkcijama oziroma z dvema linearnima enačbama. Prva je y je b ulomljeno a x, druga je pa y je minus b ulomljeno a x. Se pravi, tale zgorna, tale je y b a x, ta, ki pa pada, ne, ima pa minus, to je v bistvu smerni koeficient k. Tako da hiperbola, ne, še enkrat zelo povezana z elipso in tole so stvari, ki jih morate tukaj vedeti. In če imate zraven, ne, mogoče podatke oziroma formule zapisane, ki smo jih uporabljali pri elipsi, boste videli, da gre za zelo, zelo, zelo podobne formule, ravno zaradi tega, ne, ker sem to že tokrat omenil, da sta elipsa in hiperbola močno povezani. No, v naslednjem videu si bomo pogledali še enačbo hiperbole, ki je premaknjena, ne, ki nima središča v izhodišču koordinatnega sistema, ampak nekje drugje. No, potem gremo pa na naloge in priporočam, da imate vedno zraven zapisane te formule, ker boste videli, da je vse samo ustavljanje v te formule oziroma izračunavanje določenih količin, ki nam manjkajo in te naloge s hiperbolo, ne, niso nič težkega.